Dobar dan, želim. Danes sem z vami Petra Rubnik, vodja Olimpijskega kariernega centra za športnike na Olimpijskem komiteju Slovenije Združenja športnih zvez. Sem olimpijka in nekdanja vrhunska alpska smučarka in kmalu bom doktorica znanosti z področja dvojne karijere športnikov. Na današnjem webinarju bomo govorili o dvojni karijeri športnikov. Dvojna karijera športnikov je v preprostem opisu uspešno usklajevanje po eni strani športne karijere in po drugi strani izobraževanja ter kasnejšega uspešnega zaposlovanja. Ključ za to, za uspešno dvojno kariero je, se pravi, pridobljena izobrazba, ki si jo športnik pridobi tekom svoje kariere. Kot pravi olimpionik, nedavni telovadec in legenda slovenskega olimpijskega športa, gospod Miroslav Cerar, uspešni športniki skrbno načrtujejo svojo pot, stavljajo si cilje, ki jih na to v podpori staršev, trenerjev, športnih delavcev in drugih strokovnjakov poskušajo doseči. Športni rezultat pa ni in ne sme biti edini cilj uspešnega športnika. Zelo pomembno sta zavedanje o pomenu športnih in olimpijskih vrednot ter pomen izobraževanja za športnike. Glede na mednarodne raziskave se vsako leto tretjina mladih med 10. in 17. letom starosti preneha ukvarjati s športom, ker menijo, da jim šport vzame preveč časa in jim preprečuje doseganje drugih stvari v življenju, naprimer študij. Da bi nadarjene mlade zadržali v športu in izobraževalnem sistemu, je treba vložiti več truda v usklajevanje in podporo dvojne karijere športnikov. Na ta način bi se povečala odgovornost mladih športnikov in ljudi, ki bi se hkrati zavedali prednosti dvojne karijere. To so zdravjem povezane koristi, kot so naprimer uravnotežen življenjski slog, nižja raven stresa, boljše počutje, razvojne prednosti, naprimer boljši pogoji za razvoj življenjskih veščin v športu, izobraževanju in na drugih področjih življenja, razvoj osebne identitete, pozitivni učinki na športnikove sposobnosti samovladovanja, kot tudi družbene koristi, kot so pozitivni učinki na socializacijo, širše socialno omrežje, socialna opora in boljši medosebni odnosi. Potem so tudi koristi povezane s športno upokojitvijo in prilagajanjem na življenje po športni karieri, s katero se ukvarja tudi dvojna kariera, kot je naprimer boljše načrtovanje športne kariere in njenega prenehanja, krajše obdobje prilagajanja, preprečevanje krize identitete in tako dalje. Večje možnosti zaposlovanja, kot je naprimer boljša zaposljivost, dostop do dobro plačanih delovnih mest in nasplošno, če povzamem, več priložnosti za posameznike, ki se ukvarjajo s športom. Družba in šport bosta imela koristi od dobre podobe izobraženih športnikov, ki šport naredijo še bolj privlačen, so vzorniki mladim in podarjajo pomen odličnosti v družbi. Olimpijski komite Slovenije Združenja športnih zvez v podpori Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport na nacionalni ravni vodi različne aktivnosti, projekte in programe za podporo športnikov in njihove dvojne kariere, ki vključuje podporo pri izobraževanju in podporo pri zaposlovanju športnikov, tako s programi za statusne pravice vrhunskih športnikov kot programi za mlade športnike. S tem uresničuje strategijo za obdobje od leta 2014 do 2023 in njen akcijski načrt skladno s smernicami Evropske unije za področje dvojne karijere športnikov in usmeritvami Mednarodnega olimpijskega komiteja. Tudi nacionalni program športa v Republiki Sloveniji za obdobje 2014 do 2023 med pomembne ukrepe, ki zagotavljajo športnikom, da bodo pridobili želeno izobrazbo, poudarja rešitve na področju usklajevanja šolskih in športnih obveznosti nadarjenih športnikov, kot so športni oddelki, štipendije, učne pomoči in druge oblike prilagajanja šolskih obveznosti. Z vidika vsestranskega razvoja vrhunskih športnikov v njihovi karieri in po njej se uresničuje eden izmed strateških ciljev nacionalnega programa športa, ki sledi tudi usmeritvam Evropske unije in sicer na področju razvoja in podpore dvojne karijere športnikov. S tem se spodbuja odličnost na področju vrhunskih športnih dosežkov in izobraževanja. Vrhunski športniki se tudi izven izrednih situacij, kot je trenutna ta zaradi koronavirusa, soočajo in pomagajo s prilagojenimi možnostmi izobraževanja. V svojih karierah kot vrhunski športniki vlagajo večino časa in energijo v športni trening in tekmovanja, zato so pogosto odsotni od pedagoškega procesa na vseh stopnjah izobraževanja, kar vpliva na uspešnost pri pridobivanju izobrazbe. Pomembno je, da si športniki izobrazbo pridobijo v času, ko se tekmovalno ukvarjajo s športom. Izobraževalne institucije pa športnikom omogočajo prilagoditve, ki lahko olajšajo
izobraževanjem pomagajo, da bodo dijaki in študenti kljub intenzivni vključenosti v vrhunski šport dosegli željeno stopnjo izobrazbe. Osnova za dodeljevanje statusnih in drugih pravic športnikov v Republiki Sloveniji je sistem registracije in kategorizacije športnikov v Republiki Sloveniji. Dobra praksa pri podpori izobraževanju in različnim oblikam možnosti in študija nadaljavo na ravni države na vseh treh ravneh izobraževanja pa so predvsem projekti, kot so študij nadaljavo, ki se naprimer izvaja na ravni gimnazij, športnimi oddelki in na določenih programih fakultet. Potem izobraževanje na izobraževalnih institucijah, ki so prejemnice certifikata športnikom prijazno izobraževanje. Namen certifikata je prepoznati okolje, ki športnikom omogočajo pogoje za to, da uspešno in sočasno zaključijo svojo izobrazbo in olajšanje prihodov na višje stopnje izobraževanja prek partnerskih ustanov. Cilj je določiti izobraževalne ustanove, ki omogočajo dobro in prilagojeno izobraževanje športnikov. Pregled dodeljenih certifikatov športnikom prijazno izobraževanje in priznanj za razvit pristop k spodbujanju dvojne kariere in zagotavljanju športnikom prijaznega izobraževanja je objavljen na spletni strani Olimpijskega komiteja Slovenije pod zaviskom Športniki, certifikat športnikom prijazno izobraževanje in lahko kadarkoli si upogledate, katere so izobraževalne institucije, torej srednje šole in fakultete, ki so prejele certifikat športnikom prijazno izobraževanje. Športniki na ta način pridobijo pogled, katere izobraževalne institucije omogočajo prilagoditve izobraževanja. Preko povezav na spletne strani izobraževalnih institucij, srednjih šol, fakultet in univerz ter njihovih osnovnih podatkov je športnikom na voljo tudi individualno svetovanje in povezava neposredno s kontaktnimi osebami posameznih. Pozitivno dodano vrednost pa ima projekt tudi neposredno za izobraževalne institucije. Ena izmed pomembnejših podpor športnikom pri njihovem izobraževanju je podpora e-izobraževanja, e-učenja oziroma e-študija, ki športnikom omogoča izobraževanje nadaljavo in s tem boljše pogoje za dokončanje obveznega procesa izobraževanja, ter tako podporo njihovi dvojni karieri. To je podporo športnikom na področju izobraževanja in kasneje zaposlovanja. Tak način poučevanja učenja in pridobivanja formalnega znanja in izobrazbe lahko pomeni dodano vrednost za izvajanje izobraževalnega procesa tudi v času epidemije, v katerem se nahajamo sedaj. Pri izobraževanju športnikov na ta način je posebej in prilagoditev je posebej pomembno in učinkovito, da neposredno komunicirajo na ravni pedagoški kader in športniki, in vključevanje športnega trikotnika, starši, trenerji, sovrstniki. To pomeni, da so vsi deležniki vključeni v se pravi komunikacijo športnikov in jim pri njihovih obveznostih neposredno pomagajo. Ustvariti je pomembno zaupanje med pedagoškim kadrom in dijaki, študenti, športniki, pri čemer je še posebej pomembna komunikacija športnika s profesori. Določanje izobraževalnega cilja in etapnih ciljev je prav tako zelo pomembno, ker če si določimo cilj, vemo, kam gremo in če si določimo etapne cilje, vemo, kaj moramo za to narediti, da bomo naš končni cilj dosegli. Zavedanje prilagoditev in odgovornosti za izpolnjevanje obveznosti pa je še ena izmed pomembnih obveznosti, ki jih športniki se morajo zavedati, ker ko se nek dogovor dogovori, je potrebno spoštovanje z obeh strani in na ta način se cilji lahko realizirajo. Vzporedna pot športa in šole pa je zahtevna, zato si pri Olimpijskem komiteju v sodelovanju z Ministrstvom za izobraževanje znanosti in šport in Fundacijo za šport prizadevamo, da projekt športnih štipendij teče z namenom spodbude mladim perspektivnim športnikom, tudi z športno štipendijo. Športno štipendijo lahko pridobi vsak, ki izpolnjuje razpisne pogoje, določene v pravilniku o štipendiranju športnikov in športnic v Republiki Sloveniji. Projekt športnih štipendij je namenjen predvsem mladim perspektivnim športnikom, ki že v mladinskih kategorijah dosegajo vrhunske športne dosežke in kljub pomankanju časa svoje športne obveznosti uspešno prepletajo z obveznostmi v šoli. To prejemniki so večinoma, se pravi, dijaki ter študenti med 15. in 26. letu, v času pred in že na vrhuncu svoje športne kariere.
Aktualen razpis je objavljen vsako leto na spletnih straneh Olimpijskega komiteja Slovenije, Združenja športnih zvez in v bistvu v sodelovanju z ministrstvom in fundacijo za financiranje športnih organizacij se na podlagi razpisa in pravilnika dodeljujejo sredstva športnikom. To je le nekaj sistemskih ukrepov, projektov in programov dvojne kariere športnikov, ki jih izvajamo na Olimpijskem komiteju Slovenije, Združenju športnih zvez. Več si lahko preberete v priročniku Dvojna karijera športnikov in na spletni strani Olimpijskega komiteja Slovenije, Združenja športnih zvez pod zavihkom Športniki, kjer najdete vse pomembne informacije o kariernem centru za športnike. Lahko si na primer preberete, kako izgleda študij nadaljavo v gimnazijah športnih oddelkih, lahko si preberete, kakšne so prilagoditve za športnike, ki imajo status športnika v srednjih šolah in višje in visokošolskem izobraževanju. Priročnik oziroma strokovna knjiga o dvojni karieri športnikov pomeni dodano vrednost za športnike, trenerje, strokovne kadre v športu in ostale pomembne deležnike pri podpori športnikov in njihovega izobraževanja ter zaposlovanja. Na sistematičen način so predstavljeni ukrepi, sistemske podpore ter projekti in programi, ki se izvajajo na področju dvojne karijere športnikov na nacionalni ravni s ciljem celostnega razvoja športnika. Na temo podpore študija nadaljavo so aktualne osebine tudi bodi zmagovalec v športu in izobraževanju, tutorstvo mladim športnikom in študij nadaljavo, športni oddelki, status športnika v srednjih šolah in certifikat športnikom prijazno izobraževanje, ki smo ga že predstavili v današnjem webinarju. Tako za športnike je tudi, tako kot za športnike je tudi za vas pomembno, da s športom skrbite za svoje zdravje, verjamete vase in se potrudite po svojih najboljših močeh. Hvala, da ste se nam pridružili na webinarju. Srečno in uspešno tako pri doseganju vaših športnih ciljev, kot pri vaši izobrazbi. Ostanite dobro in zdravi. Olimpijski pozdrav!